Obdobje pandemije je predvsem izziv za management v organizacijskih sistemih in to v vsebinskem in organizacijsko-izvedbenem vidiku. Dokazati je bilo mogoče, kako zmoremo narediti spremembe hitro in učinkovito. Dejstvo, da je kriza lahko priložnost, se je tudi v tej zdravstveni krizi potrdila. Spremembe pri dostopnosti v vseh organizacijskih pomenih in prilagodljivosti vseh sodelujočih so bile opravljene zgledne in so primerna zasnova za podobne krizne situacije v prihodnje.